v naravi doživimo tiste trenutke, ki nam ogrejejo srce na nek način in te fascinirajo. Sem Simon Cirkulan, profesor biologije in kemije, doktorski študent na Slovenski akademiji znanosti in umetnosti in sem tudi ustanovitelj Tropske hiše, naravovarstvenega projekta, ki vzreja številne živalske vrste. Ljudi moramo naučiti tega odnosa do živali. Že zdaj s Tropsko hišo jih učimo. To pomeni, da nismo cirkus in niso živali za to, da bodo izvajale akrobacije, ko jih opazujemo, ampak da jih opazujemo pri njihovem naravnem obnašanju, da jim dovolimo, da spijo v času našega obiska, da jim dovolimo, da pridejo do nas, nas opazujejo in sebi ne dovolimo, da jih z našim posegom na njihovo telo ali pa v njihovo okolje vznemirjamo. Ljudje imamo še vedno predstavo živalskega vrta včasih napačno. V 20. in 21. stoletju je vloga modernega živalskega vrta bistveno drugačna. Imajo ključno vlogo pri izobraževanju o določenih živalskih vrstah in živalskih skupinah in pa seveda o zaveščanju. Poznati moramo biologijo živali oziroma biologijo vsake živalske vrste in na podlagi tega ocenjevati, ali je vrsta primerna za vzrejo v umetnem okolju. Potrebno je zagotoviti genetsko raznovrstnost. V Tropski hiši nikakor ne kupujemo živali, ki so žrtve črnega trga, ki jih mogoče divji lovci lovijo v naravi. In naše načelo je, da sodelujemo z naravovarstvenimi institucijami, predvsem. In od tam smo pridobili tudi tiste vrste, ki so v naravovarstvenem smislu izredno pomembne. Zelo veliko živali v naravi umre, tudi zaradi stradanja. No, v umetnem okolju se to ne sme dogajati. Živali morajo vedno imeti 5-zvezdično oskrbo, tudi veterinarsko. Ne. Tu se ne gremo naravne selekcije. Smrt je gonilo narave in zelo pomemben del, da v bistvu snovi krožijo, da sistem funkcionira. In naša družba smrt obravnava kot nekaj izredno negativnega. Tako da narava ni romantična. Mogoče si moramo včasih sneti tudi ta rožnata očala in pogledati realno sliko. Danes se srečujemo tudi s pomankanjem pravilnega ozaveščanja in izobraževanja o naravi in njenih prebivalcih. Ravno zato, ker se je lahko naučiti o prebavilih deževnika, o izločalih, o čutilih in vsem tem. In kje živi, ampak to znanje je samo podatek, ker s tem znanjem ne bomo mogli ohranjati živali. Ni povezovanja znanja, ni povezovanja različnih živalskih vrst med sabo, neke sinteze in vse to, da bi recimo ljudje doumeli, zakaj so pomembne, zakaj je mogoče dobro, da pa kače na vrtu ne ubijemo. Ne? Smo se pa v osnovni šoli učili, koliko vrst kač imamo v Sloveniji, koliko tega je strupenih in ostale podatke, ampak ko pa doživimo recimo tisti pristen stik z nekim živim bitjem, ki mu utripa srce, ki ima dlako oziroma druge strukture po telesu, je pa to čist neka nova izkušnja in zelo bistveno je, da ljudje spoznavajo živali z vsemi čutili, jih tudi pobožajo. Ravno tak način spoznavanja narave in njenih prebivalcev se nam otisne v dolgoročni spomin. In tudi zato znamo potem te prebivalce v naravi varovati. Vse živali je treba imeti rad, če že, ne? Oziroma jih tudi tolerirati. Ne samo psov, mačk in ostalih kosmatih živali, ampak tudi tiste, ki mogoče
nekomu niso tako všeč na prvi pogled, ampak so v naravi izredno pomembne, da v bistvu snovi krožijo, da sistem funkcionira. In tukaj niso živali notri zaradi nekega egoizma, da jih mi lahko samo gledamo, ampak imajo večji namen. So tudi živalski ambasadori na nek način, ki skrbijo za to, da še tiste živali, ki jih imamo v naravi, nekako ohranimo. Človek je vrsta živali. To pomeni, no, da nismo nič bolj pomembni od vseh ostalih živalskih vrst, s katerimi se delimo ta naš planet. Mogoče smo edina vrsta živali, ki uničuje samo sebe. To je pomembno ozaveščati skozi živalske ambasadorje. Če se definiramo kot najvišje razvita vrsta in zelo inteligentna, moramo imeti potem tudi toliko inteligence, da poskrbimo za bolj ranljive prebivalce našega planeta, ki so zaradi nas mogoče izgubili življenjski prostor. Kot vrsta smo se izjemno dobro prilagodili na okolje, v katerem živimo, in zato zavzeli tudi veliko drugega okolja. Bomo pa morali najti to neko ravnovesje, da bomo kot vrsta imeli tisto osnovno logiko, da brez naravnih virov, naravnih ekosistemov in kroženja snovi tudi sami ne bomo preživeli.